Večera. Hvala. Torej, ste zadovoljni z rezultatom današnjega glasovanja? No, vsekakor, glede na izrazito ideološko interpelacijo sem zadovoljen, posebej zato, ker je več kot očitno, da opozicija ni zbrala niti toliko glasov, kot so jih napovedovali. Znotraj koalicije pa je bilo tako, kot je bilo pričakovati, torej nekaj ločenih mnenj, če temu tako rečemo, oziroma glasovanj, ki so bile skladno z njihovim prepričanjem, glede na ideologijo, in tako da moram reči, da sem zadovoljen. Razpravo samo ocenjujete, kot kakšno ste jo tako pričakovali, pa tudi dolga je bila, no, v resnici. Ne, razprava je bila v nekaterih segmentih izrazito podcenjujoča, torej na nek način nesramna ali pa neprimerna temu okolju. Sam upam, da v razpravi nisem bil žaljiv, mnogi so bili. Drugače pa seveda ob ideoloških temah ne gre drugače, kot da seveda tudi sama razprava morda zaide, kdaj stira in zato je pač to povsem normalno. Napovedali ste, da se boste pogovorili ponovno s predsednikom vlade, torej kdaj o svojem položaju, kdaj lahko pričakujemo ta pogovor, da bo znano glede vaše funkcije? No, zdaj se bom verjetno čez vikend naspal, ura je pozna. Jaz verjamem, da se bova srečala v ponedeljek in v ponedeljek pogovorila o nadaljem sodelovanju ali nesodelovanju. Lahko kaj tej odločitvi pripomore tudi današnji rezultat? Vsekakor. Kaj pričakujete, da se bo odločil? Verjetno bo gospod premier, tako kot je že takrat povedal, kakšna je situacija z iskanjem novega ministra, saj tako so bila takrat dogovorjena. Potem bo pa ocenil, kakšne so možnosti, da do tega pride, ali pa seveda zaprosil, oziroma mi dal možnost, da z delom nadaljujemo. Kolikor bo to sledne, ga bom prosil, da mi zaprto kuverto vrne. Razumite, da našlo podporo 43 glasov proti interpelaciji, tudi podporo vašem modelu, se pravi tudi v končni fazi načinu vašega dela, v smislu tudi tem preiskavam in vsem stvarem, ki ste jih počeli v zadnjih mesecih? Ne razumem vprašanja. Če razumete, da je pa še koalicija podprla pri tem, pač tudi pri vseh projektih, ki jih vodite, oziroma ne samo pač... O čem pri posegu? Kako? Kaj vodim? Če vas je podpira tudi v tem, pač o vaših preiskavah, o vaših usmeritvah, če vas koalicija očitno tudi v tem podpira, ker da se... Ja, vsekakor, jaz sem prepričan, da si tako koalicija kot državljani želijo, da je policija in tožilstvo in sodstvo bolj učinkovito, torej vsi troje, a ne? In glede na to, da se v teh odmevnih primerih, pa še v kakšnih drugih v zadnjih letih ni zgodilo nič, sem prepričan, da tako koalicija kot državljani pričakujejo, da je učinkovitost tega kriminalističnega dela policije in nacionalnega preiskovalnega urada večja. Hvala.